Dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v silvestrski oddaji. Čas tega leta nam počasi polzi skozi prste, še malo, ter se bomo poslovili od starega leta in nazdravili novemu. Zato vam, snovalci, spoštovane in spoštovani, letošnjega silvestrskega programa, to sta televizija AS in SIP TV, ponujamo prav posebno glasbeno, zabavno ter letos tudi kulinarično doživetje. Začetek novega leta, še ne popisan list časa, čakamo torej. V Radencih, kjer se še posebej za nas trudijo, na srednji šoli za gostinstvo in turizem, pravim kulinaričnim razvajanjem, pa nas bodo popeljali v novo leto. Češnja na smetani pa bodo naši glasbeni gostje. Vsak trenutek, ki ga bomo preživeli skupaj, lahko izkoristite, da z nami zapojete, morda tudi zaplešete, ter seveda nazdravite. Res je, v večeru, kot je nocojšnji, ne smejo manjkati tri stvari. Dobra volja, dobra glasba in seveda dobra hrana, tudi kakšen koktejl ali aperitiv. Tega nam pod budnim očesom profesorja Petra Pertocija pripravljajo v baru, zato se sliko selimo tja. Za dobro popotnico v novo leto, ki ga čakamo, pa skupina Vrhovi s fino deklino in naj se zabava začne. Silvestrski večer je seveda nekaj posebnega. To je večer, ko smo dolgo budni in tako naprej. In tudi seveda k slavnostnim jedem, tudi slavnostne pijače. In tako tudi koktejli, nekaj posebnega. Peter Pertoci, učitelj strežbe na srednji šoli za gostinstvo in turizem v Radenci. Se mi zdi tale koktejl, vem, da je nekaj mešanega, ne? Neke pijače se zmešajo skupaj, barmani to počnejo običajno, ne? Je pa to redko dobiti tako v vsakdanjem življenju, moramo iti v poseben lokal, menda, ne? Ja, takole, današnji večer, kot ste rekli, je nekaj posebnega. Torej, miza je slavnostno pogrnjena, na izboru so pijače, ki jih običajno nimamo v izboru pa na mize. In med takimi je tudi kakšen praznični aperitivni koktajl, ki si ga bom privoščili za današnjo silvestrsko večerjo. Te koktajle, torej to so mešane pijače, je več. Nekako te aperitivne pijače so bolj suhe, grenkega okusa. Danes mogoče tudi lahko kakšen kozarček več kot običajno. Vseeno je daljša noč, najdaljša noč v letu. No in kot vidimo, se pripravlja koktajl, aperitivni koktajl, gre za klasiko. Svetovno klasiko iz filma James Bonda. Suhi Martini. Tako, Martini Dry. Ja, Martini Dry. Čakajte, on še reče filmu potreseni ali zmešani, tu še neka malenkost, ne? Mešan je. Mešan. No, odlično. Tako, odlično. Torej pripravljeni iz suhega džina in pa suhega martinija. Dekoracija je oliva. Gre za klasičen koktajl, ki ga dobimo po celem svetu, od Tokija do New Yorka. Vse posod. Posode. In naš predlog je tudi za ta večer en suhi Martini Dry. Malce v kriminalistične vode zahajamo, ne? Tako, agentov. Da, mislim vse nekaj mističnega. Tako. Peter, rekli ste mistično. Nasploh se mi zdi koktejl, da je pol nekih skrivnosti. Barmani ohranjajo neke svoje tajne skrivnosti, nekaj je klasika, pa vendar vsak še nekaj doda svojega. Je temu tako? Takole, ne? Zdaj, prvo, kar bi opozoril, da pogosto govorimo o koktajlih, in vse mešane pijače niso koktajle. Torej, vse mešane pijače delimo v več različnih skupin. Recimo jutri zjutraj bi prav gotovo prišel tudi kakšen Pick Me Up. Tako je. Bloody Mary. Ja, torej, tisti, ki nas spravlja nazaj v tirnice, v življenje. Ne? Potem imamo dolge osvežilne pijače, imamo tudi brezalkoholne pijače. Jasno, ne? Ampak najpogosteje pač je izraz, da je to koktajl. Torej, niso vse mešane pijače koktajle. Ne? Seveda tradicija prihaja iz Amerike, teh mešanih pijač. Na začetku 19. stoletja. Tako, tako. Razširjena tudi po Evropi. Zdaj, kar se tiče Slovenije, takole bi rekel, tam, kjer je doma vino, nekoliko manj. Ker tradicionalno se tam, kjer je vino, torej za aperitiv, poleg tega koktela, ki ga je zdaj pripravil Erik, bomo ponudili tudi klasično suho penino. Ker mi smo na vinorodnem področju doma in tukaj se običajno pije penina. Peter, tako gre da, to eno z drugim? Ja, seveda. No. Zame penina, za vas morda tale koktel, ki je pripravljen. Odlično, odlično.
Vabil sem te v kino, a žal se ni šlo. Saj rekla si prav fino, oh, to pa ne bo šlo. Prinesel sem ti šopr, pa si ga vrgla v stran. Sprašala si me, če bolje res ne znam. Ej, fina ti deklina, nič več ne sekiram se. Saj našel sem se tako, ki srca ljubi me. Oh, ti lahko naprej zavijaš, po strani gledaš me z očmi. In dalje sama spiš v svoji postelji. Lagdaj na večerjo, sem nuk obrašal te. Čuj, mali, ne poskušaj, povedala mi je. Pa sem še proba svinto, na ples povabil te. Ti tvoje dolge nogi, visoke peti, res niso za me. Ej, fina ti deklina, nič več ne sekiram se. Saj našel sem si tako, ki srca ljubi me. Oh, ti lahko naprej zavijaš, po strani gledaš me z očmi. In dalje sama spiš v svoji postelji. Takole na prazniče večer klepetava s Petrom Pertucijem, vodijem ali pa šef strežbe na srednji šoli za gostinstvo in turizem v Radenci. Dijaki so danes, oziroma dva dijaka zraven, in če so govorila prej o klasičnem koktelu, ki ga je eden od dijakov pripravljal, gre za seveda suhi martini. Nekaj teh klasičnih, ne, mojito v enem delu sveta, pa Manhattan, pa Bronx. Točno takole. Amerikano. Kaj pa bomo sedaj podoživeli? Nekaj posebnega, se mi zdi. Ja, čeprav tudi ta koktel, ki ga dela zdaj Domen, spada v nekako klasiko, torej ni nekaj izjema. Prav tako tega dobimo po celem svetu. Gre za koktel, ki je namenjen bolj ženskam. Damski. Lahko bi takole rekla, ker ji bo nekoliko slajše. Zdaj, ali bo ta koktel primeren tudi kot aperitiv, mogoče bodo gledalci presodili, da ni, ker ni povsem suhe. Ker za aperitiv v glavnem nudimo suhe koktajle, torej ta neutralne. Tukaj pa vseeno bomo dali nekaj sladke smetane, torej namenjen bolj damam. Uh-huh. Ima tudi takšno ime. Uh-huh. White Lady, torej ja. Bela dama. Bela dama. Torej, aperitivni koktajl, nekateri pravijo celo, da lahko tudi kot digestivni koktajl, torej po obroku, ampak dan, za današnji večer so ta pravila lahko nekoliko hlapnejša in se ne držimo tega repertoara tako strogo, tako da lahko tudi tale aperitiv bil danes kot aperitivni koktajl. Peter, če smo prej mešal vermut z ginom, ki se odlično meša, kaj pa je sedaj zmešano v tem koktejlu? Domen bo tale koktajl pripravljal v šejkerju, torej v ročnem mešalniku, kajti sestavine so vinjak oziroma vinsko žanje, lahko biti konjak, potem triple sec, francoski likeri iz pomarančnih lupin in pa tekoča sladka smetana. Torej imamo tri sestavine, ki se med seboj nekoliko teže vežejo, zato bo ta koktajl pripravljen v ročnem mešalniku, kajte pijače treba dobro pretresiti, da se med seboj dobro povežejo. Malo me še firbec mantra, vedno dve pijače, lahko tudi tri, štiri se mešajo, recimo tudi likeri, ali pa
klasika 2. Definicija mešanih pijač je, da med seboj pomešamo dve ali več alkoholnih, brezalkoholnih pijač ali drugih sestavin, ker imamo tudi pijače z jajce, z sladoledom, z sadjem. Torej, dve ali več različnih pijač med seboj pomešamo z namenom, da dobimo okus neke nove pijače. To je definicija mešanih pijač. Imamo koktele, ki imamo po 6 sestavin. Ampak glavno nekje ta repertoar so nekje 2-3 pijače. Preprej smo imeli 2, da imamo pa 3 pijače, različne. Jaz upam, da naše gledalke in gledalci, pa tudi gosti, ki bodo poskusili, bodo seveda uživali vsem tem prazničen večerje in verjamem, tudi s tem se da nazdraviti, Bojda. Absolutno. Torej, kot rečeno, današnji večer je nekaj posebnega, ne bomo se držali nekega klasičnega repertoarja, torej bomo posegli tudi po nekih drugih pijačah in kot sem že prej rekla, izjemno lahko tudi kakšen kozarček več kot običajno. Pa bodi tako. Naj bo. Na zdravje. Pa srečno. Nocojšnji večer ne sme miniti brez smeha in dobre volje. Posebej radostno pa je, če je na večer kot je ta, srečanje ob mizi polni dobrot. Svečano večerjo nam pripravljajo dijaki in profesori Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci pod vodstvom profesorja Dušana Zelka. Nas pa prav posebej zanima, kaj nas čaka za predjed, zato smo v kuhinjo poslali sicer našega televizijskega mojstra Branka Hrgo, za katerega pa vemo, da se spozna tudi na kulinariko. Zatem naj se zabava nadaljuje skupino Blue Planet. Mihajla in Beno, pozdrav iz kuhinje in seveda od pridne ekipe, ki tukaj pripravlja slavnostno silvestrsko večerjo. Namreč gre za mojstra kuhanja in seveda učitelja, ki poučuje na Srednji šoli za gostinstvo in turizem v Radencih, Dušan Zelko, učitelj kuharstva. Z nama so tudi dijaki drugega in tretjega letnika vaše šole. In če govoriva o silvestrski večeri, že mora biti nekaj posebnega, kaj ne, Dušan? Ne nazadnje, tudi če doma kuhamo za prijatelje, znance, sorodnike, se potrudimo, vzamemo si čas in naredimo nekaj, kar ni ravno vsakdanja jed in tudi danes bo temu tako, sestavili se en čudovit jedilnik, ki pa vsebuje hrano oziroma jedi, ki so tradicionalne, slovenske, ampak s pridihom modernega, sodobnega in predvsem lepega za oči. Dušan, kaj ste danes pripravili? Pričenjali bomo večerjo z hladno predjedjo, kaj ne začetno, kaj in potem kakšen je jedilnik? Lep pozdrav iz kuhinje. Tako za hladno začetno jed bomo pripravili oziroma pripravljamo zimski cvet, ki zajema same dobrote tega zimskega časa in pričakovanja novega leta. Imamo zeliščni popečen kruh v obliku rože oziroma cveta, potem pikantni jajček, tako da dobimo apetit oziroma nam spodbudi tek, ki ga obogatimo z hladetino, z bučnimi semeni, tako da res same dobrote bodo na krožniku. In lokalne dobrote, bo rekla, kar je zelo pomembno, ne? Drži. Dušan, ste si vi izmislili to ime zimski cvet ali pa je to že vse splošno znano, pa si lahko zimski cvet naročim tudi na drugem koncu Slovenije? Tukaj, ko smo se pogovarjali, kaj bomo pripravljali, smo dobili ta navdih, da pa to je zima že, so dobrote iz tega časa, sezonske, da bo to hladno začetna jed za imenom zimski cvet. Potem je topla začetna predjed, oziroma juha klasična, juha ne sme manjkati, ne, na jedilniku tudi slavnostne večerje, silvestrske, ne, in kakšna bo juha, tudi naše gledalke, gledalci in pa seveda gosti bodo videli, za kakšno juho gre, nekaj prav posebnega. Ja, ni neka klasična juha, je, bomo rekli, specialiteta, juha iz govejega repa. Tako, torej to velja pri govedini za vrhunec, ko kuhamo čiste ali bistre juhe, ja. Tako, res je kulinarična specialiteta iz govejega repa, ki se kuha še dlje časa kot klasična goveja, juha iz mesa in govejih kosti, pomeni, da ima res polni okus, intenzivno barvo in pa potem tudi nadgradimo, da ne bo samo recimo s kakimi rezanci ali kaj takega, ampak naredimo jetrno roladico in pa korenčkovo slamico. Vse to bomo videli, vse to bomo verjetno tudi okusili gosti, tudi prav tako. Dušan,
In seveda hvala za ta začetek, uvod. Naj bo še skrivno zaenkrat, kaj bo za glavno jed, da bodo malce tudi naše gledalke in gledalci firbčni. Mihaela in Beno, toliko iz kuhinje z predjedjo. Vrnemo se kaj kmalo. Smo prišli sem gor, vidim te nabije puls, je okej, okay, je okej, okay, je okej. Okay. Pojma nimam, kaj je to, po navadi ni tako, vleče me močno naprej, je okej, okay, je okej, okay, je okej, okay. Je okej, okay, je okej, okay, je okej. Okay. Tok, tok, tok na vrata hotela, griva gor se bova znorila, ko bo zjutraj ura zvonila, mene bo. Tok, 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 zaslišim korake, stisni me, da vidim oblake, rabim te, da teden pozabim, bo kar bo. Sonce tvojo pot pozna, svakod viter skozi pismi, plesu naj popilje. Na jupa, kjer poletje je doma, z roko roki sva edina na tem celem svetu. S tabo vim, kam sem namenjen, tvoj pogled vedno me utopi, rad bi da veš. Čakam na te, da upilješ me od tam. Čakam na te, budi punca mojih sanj. Čakam na te, povej, ješ me hitam zgodaj prostor za oba. Skupaj griva tja. Thank you.
kitaro bom igral, zvezde ti v srce bom dal, zame si najlepša. Kam je namenjen, le na smeh in ni nikogar več, jaz pa še zdaj čakam na te. Ravnateljica srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci, Karmen Stolnik, smo v šoli s tradicijo, ki je dolga že 60 leti in dokazuje kakovost v izobraževanju za poklice v gostinstvu in turizmu. Kakšna je vaša ocena iztekajočega se leta in seveda želja za prihodnost? Ja, tako je. Letos šola praznuje 60. letnico, jaz pa 6-mesečnico, če tako rečem, oziroma polletnico, saj sem ravnateljica te šole šele pol leta. Seveda šola je do sedaj zelo dobro delovala, dosegala mnoge uspehe. Želje pa da naprej pa so, da nadaljujemo tradicijo, da ostanemo neka gonilna sila izobraževanja v Pomurju, da izobražimo mnogo uspešnih gostinsko-turističnih delavcev. Odobrili so nam tudi nov program Slaščičarja, če bo seveda dovolj vpisanih, tako da tudi tukaj vidimo eno tako priložnost za rast in razvoj šole. V to skoraj ne dvomimo, da ne bi bilo dovolj vpisanih. Seveda pa je neločljivo povezan z šolo tudi dijaški dom, oziroma hostel, ki je v mreži Youth Hostlov in deluje v okviru šole. K temu spada tudi izvedba različnih dejavnosti. Nam lahko poveste kaj več o tem? Ja, sedaj se nahajamo v bistvu v dijaškem domu, ki je vključen tudi v mrežo Youth Hostlov. To pomeni, da lahko nas obiščajo mladi ali tudi malce starejši in pri nas najamejo prenočišče oziroma tudi druge storitve. Čez leto imamo več takih skupin, pridejo kakšna športna, kulturna društva, ki potem pri nas koristijo storitve. Ko sva predstavila šolo in hostel, pa so nama postregli tudi že z predjedjo. Bi morda kakšno besedo povedali o predjedi? Ja, kot ste prebrali, je predjed v bistvu obarvana silvestrsko, to, kar nam predstavlja. Kot vidite, imamo pršut, ki je običajno tradicionalna jed ob silvestrovanju, jajčka, malce kruha in tako vam želim dober tek. Najlepša hvala, ravnateljica Karmen Stolnik. Mi pa vemo, da vsak del Slovenije ima svoj čar. Več o teh čarih pa s pesmijo Slovenija, Mark Tivadar. Be
zelene, ni takšne na svetu dežele nobene. Modra jezera in polja zoreča, to zame največja je sreča. Slovenija, Slovenija, tukaj sem srečen, tu sem doma. Slovenija, Slovenija, ti si radost moja srca. Slovenija, Slovenija, nikjer na tem svetu tako ni lepo. Slovenija, Slovenija, srce mi bije samo za njo. Jadran, prijazni obrazi, vsak jo opazi, v Sloveniji lepši je dan. Slovenija, Slovenija, tukaj sem srečen, tu sem doma. Slovenija, Slovenija, ti si radost moja srca. Slovenija, Slovenija, nikjer na tem svetu tako ni lepo. Slovenija, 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 nikjer na tem svetu tako ni lepo. Slovenija, Slovenija, srce mi bije samo za njo. Trenutki, ki jih poraja praznični čas, so prežeti s toplino, prijaznostjo, radostjo in ljubeznijo. V obilici vsakodnevnih skrbi in hitenja so pravi balzam za dušo in seveda tudi za naše medosebne odnose. So trenutki, ko razmišljamo o preteklosti in snujemo še lepšo prihodnost. V takih trenutkih si želimo v mislih, sanjah ali čisto zares, da nas ljubljena oseba odpelje na poseben kraj. Kraj, kot bo to zapela Larisa Sreš skupino Avantura. Ali obstaja še kje, kakšen kraj, kam mor bi šla? Pa da ne bi bil za vse, ampak le za naju dva. Se za
Glasbo in z dobro družbo je vse lažje in tudi lepše. Zato tudi mi v najdaljši noči odštevamo minute z vami, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Ves čas pa nam delajo družbo tudi odlični domači glasbeniki. Med njimi sta Mark Tivadar in Andreja Zaletel, ki nam bosta zapela lepo, čudovito, ljubezensko balado Ker me ljubiš. Potem pa nas čakata tudi zanimiva gosta, ki se spoznata na pijače in kulturo pitja. Najprej pa glasba. Včasih težko je, a vendar se vedno zave. Da druge ženske več niti pogledat ne sme. Mnogo je moški, ki gledajo za meno, a ne zanimajo me, ker sem srečna s tebo. Ker me ljubiš, ker te ljubim, vedno znova, ker poljubim in razvajam, spet osvajam, naj kot plamen gori, naj ljubezen živi. Neskončno ljubim te, nikomu tebe jaz zdaj več ne dam. Ljubezen naj daje vse, vse kar jaz imam. Druge me gledajo, jaz pa umikam pogled. Drugi osvajajo me, a sem hladna kot led. Bivše ljubezni me kličejo to, da zaman, to, da zaman. Mnogi po ljubav me prosijo, a jih ne. Znova te poljubim in razvajam, spet osvajam, naj kot plamen gori, naj ljubezen živi. Neskončno ljubim te, nikomu tebe jaz zdaj več ne dam. Ljubezen naj daje vse, vse kar jaz imam. Razvajam, spet osvajam, naj kot plamen gori, naj ljubezen živi. Ljubezen naj lo ne more nam vzeti zdaj več nihče. Ker vem, da noro ljubiš me in jaz ljubim te. Ob meni pa sta zdaj človeka, ki se spoznata na pijače in kulturo pitja.
To sta Erazem Kos iz vinogradništva Kost in Martina Ficko iz Radgonskih goric. Gospod Kos, kakšno vino nam priporočate za priložnost, kot je današnja, kot je najdaljša noč v letu? Ja, lepo pozdravljeni, danes so gostje na tej slavnostni večeri poskusili naš suhi šipon. To pri nas je več kot 50% posajenih trsov je šipona. Ta suhi šipon ima približno 2 grama nepovretega sladkorja na liter in 6,7 grama kisline na liter. Je pa prednost tega šipona, da je zelo prožen glede spajanja s hrano in zato je tudi mogoče najbolj primerno, da lahko veliko hrane poskusimo ob tem šiponu. Torej, današnji gostje se razvajajo šiponom, kaj pa zdravice? Katera penina se takrat najbolj prileže, gospa Ficko? Težko je povedati v bistvu, katera penina bi bila prava, ker je to seveda stvar okusa, stvar menija, ki ga ponujemo, ki ga pripravljamo. Danes smo nekako izbrali mi našo zlato radgonsko penino polsuho, ki je nekako zadovolji tisti najširši spekter in jo v bistvu pridelujemo v Radgonskih goricah še od leta 1852 in je nekako ena izmed naših res najbolj markantnih penin. Ministrica za zdravje opozarja, da je pitje alkohola škodljivo zdravju. Kaj pa menita vidva oziroma kaj svetujeta, kako se lotiti kulture pitja vina, predvsem na takšen večer, kot je današnji? Ja, najbolj pač v zmernih količinah naj piti kakovostno vino, doma, pridelano v Sloveniji, naj podpiramo domače pridelovalce vina in pa uživati v dobri kapljici. Jaz se strinjam vsekakor z mojim kolegom. Kot pri vseh stvarih je primerna seveda količina. Vsekakor delujejo penine, tako tudi vino, ugodno na zdravje, če so v pravih količinah. Pravijo tudi, da je dober kozarec vina, dobra penina, v bistvu kot biser na prstanu, vemo, kak je prstan brez bisera. Tako da v bistvu vsekakor zmernost, in potem ugodna kombinacija z hrano, pa je res to lahko izvrsten užitek, ki je dober za zdravje. Za nami je leto izzivov, se to pozna tudi pri vas v vajnih podjetjih? Ja, pozna se še tudi malce korone in te poplave se tudi se malce poznajo. Je pa zdaj proti koncu leta, pa je se že vrača na stare tirnice, prodaja in povpraševanje, pa tudi toča in vse to vremenski pogoji so tisti, na katere ne moremo vplivati. Lahko se pa maksimalno potrudimo in se prilagodimo na njih. Kako je z letino v Radgonskih goricah? Ja, tudi za nas je res v bistvu eno najtežjih let v bistvu v celotni naši zgodovini. V vinogradih smo imeli kar 60% škodo zaradi neurja, bili so plazovi. V bistvu je res eno zahtevno leto, ki pa nekako se je izteklo potem vseeno pozitivno v smeri turizma. Dobili smo nagrado Sejalec za najbolj inovativno turistično idejo za našo penino Untouched by Light in doživetje Untouched by Light, tako da v bistvu je nekako po dežju posijalo sonce, tako da moramo naprej pogumno zreti seveda v prihodnost in si še naprej želimo ostati vodilna peničarska hiša in bomo v tej smeri tudi vse sile napenjali, ampak vsekakor bo pa še naprej potrebno dosti prilagajanja, skrbi za naravo, prilagajanja razmeram, ampak poguma in dobre volje nam ne manjka. Najlepša hvala obema. Čas je, da nas zdravimo, kajti povedali smo veliko spodbudnega, na ne toliko o sladkostih vina, kakor o radostih in o ljubezni pa ve povedati skupina Šato, ki zdaj prihaja na oder z dvema skladbama. To sta Mlinar na Muri in Objemi me. Rad bi živel kot mlinar na Muri, da dolg bil bi dan, da spet bil bi sam. Rad bi živel
živel kot mirar na Muri, da nič več se jokal ne bom. Čas ustavim, ko mislim na reko, ko nosi me val. Tam so spomini, želim si živeti kot mirar na Muri, da nič več se jokal ne bom. Ko zdaj hočem nazaj, kjer voda pomeni že več kot življenje in smrt, vidim cesto, ki vodila tja, kjer izgubil se bom med ljudmi. Rad bi živel kot mirar na Muri, da nič več se jokal ne bom.
Silvestrski večer praznično vzdušje, v katerem se prepletajo von dobrot, bogato obložene mize in utripanje tisočerih lučk. Pa še prijetno kramljanje, smeh in zabava. Za slednje bosta poskrbela dijaka srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci, Lara in Maj s Kečem. Na vas, da seveda z njimi tudi zapojete, pa že čaka skupina Blue Planet s Katarino. Joj, ko bi jaz toj deci kupil? Vse je tako drago gratalo. Jaz pa nemam zusta penjec, ko bi zdaj sakšo mi novi telefon kupil. O, sosed, ja. Dober den. Ja, vidim, ko ti kupivljaš tudi vaši deci darilo za Božeč. Ja, zdravo, soseda. Pa premišljavljam, pa premišljavljam. Pa znaš, ne vem, ko bi naj vzel. Vse je tako drago gratalo. Samo čuješ, ja imaš to nekaj dosto vrečk tukor, ko bo te to pomeni. Ja, vidiš, ko sem ga tudi malo vse feliki pivala. To v prvi vrečke, manj za tisto, ko nam kujo. To v druge, manj za tisto, ko nam pere. To v trečoj, manj pa za tisto, ko nam deco čuva. Ja, to ti mi povej. Kjera vam kujo? Ja, što? Ges. Ja, ko pa pere? Ja, to so tudi ges. No, ko pa te deco čuva? Ja, sosed, to so tudi ges. Za vse sem ga sama prenoši kuće. Toga si vse za sebe kupila? Ja, točno tak. Zdaj pa še ide neko kupit za tisto, ko nam pegla. To sem pa tudi ges. E, samo jaz sem se zdaj spomnil, kaj tebi tvoj mož pravo, ko boš ti po poroki živela, tako, kak če bi bila v pravljice. Ja, vej pa geži živim, kak v pravljice. Samo sem kak pepelka. Joj, znaš, pri nas doma je pa ovoče. Jaz sem doma prav, ko bom jaz za mojo vse zrihtal. Pa se je gli prejšnjič pravila, ko naš česa fajn zrihtate, pojti v lepotni salon. Pa se ni ga že tudi plačal. Ja, pa je že odišla ta. Ja, gli včera je šla. Samo znaš, da je domov prišla, se je svodila z menov. Ja, ko pa te? Pa jaz s njo pitan, če ona ne na vrsto prišla. Joj, vej pa ga čisto tvojo morgicu razmi, za koje će merno na tebi bilo. Če si pa ne vidio, kak su je v lepotilnom saloni fejs vredzile. Saj ja, samo glej, ona je včasih tudi ne vrede. Gli prejšnjič so šla na sprehod, pa mi mu ide en moške. Ona se njim je tako fej smijala, vse zube njem je kazala. Ko? Smijala se njem ja? Ja, on še jo pa te k sebi povabi. Ešče k sebi jo je povabil? Ja, samo znaš, zob zdravnik je bil. Idi samo nekon, viš kak je to, žena pa deco. Meni je moj vnuk tudi pravo, ko šče imeti telefon za Jurijo 200 evrov. Poznaš, ko sem njem pravila, ko naj oču pita. In ko je te v njem pravo? Ja, ko? Ko on senja o tom, ko bi zaslužil milijon mesečno, kak njegov oča? Pa je njegov oča zasluži milijon mesečno te? Gje pa, tudi on senja o tom. A ja, čuješ, sem ti prav, ko se mi je prejšnjič zgodilo? Ne vem, povej mi zoj. Pa šel sem, pa me pes napadno. Jaz sem pa zdravi toga šel v zdravstveni dom. Sam pa znaš, ko me medicinska sestra najprej pita. Jo ne vem. Ona me ne pita, če jaz znam, ko doktor dela samo do poldneve. Pa jaz njih povem, glej, jaz dobro to znam. Sam pes pa toga ne je znal. Joj, viš, hvala Bogi, ko si dobro. To sem ti najbolje želela. Zdaj sem me spomnila. Gli včeraj mi je tudi sosed prišel nekaj zaželeti. Pa on meni pravi, jaz želim tebi vse, ko ti meni. Ja, in ko si njemi na to odgovoril? Ja se ne vem prav, če ga je ne sram. Joj, viš kak je to. Znaš, ko si pa zdaj najbolje želim. Ko bi se miva ešte v novo leti koj srečala, pa bi si še koj povedala, ko si mava še dosta zapovedate. Točno tak, pa ko še zdravljiva, pa veseljiva ostaneva, točno pa kako tak. Si ti pravila, ko se vidiva, pa si kaj dobrega povejeva. Zdaj pa morava tako iti, tako, ja, ajde. Ajde, srečno. Srečno. Thank you.
Dedi, zdaj pa lahko pogledaš. A ti je všeč? Srce ve, kaj je dobro. Pričarajte najbližjim srčno novo leto. Radenska. Bežijo ti oči. Krado moje si poglede in jih risam na nebo. Mislila sem, da zazmeraj s tabo to ostalo bo. Ker vse, kar pride, tudi gre nekoč, tebi vrnem se. Pismi, šepetal ti na uho,
le odšla si in ni rekla, da brez tebe lažje bo. Hrepenela sva po zvezdah in letela na nebo, to, kar sva nekoč imela, pa zavedno je odšlo. Ker življenja tu pri svojo pot, zdaj vem, bo je lepše je, le jaz in ti kot eno sva srce. Malo in po malo, en korak je že, ob meni si. Malo in po malo, čas boliš vse. Tebi vrnem se, obljubi, da se srečava nekje. Malo in po malo, en korak in že, ob meni si. Malo in po malo, čas boriš vse. Spoštovane in spoštovani, čas neusmiljeno teče in kmalu bomo obrnili nov list na koledarju. A kozarček in predjed sta bila le dober uvod v to, kar nas še čaka in kar se dogaja v kuhinji. Res je, čaka nas kulinarični vrhunec večera, ki nam ga razkriva Branko, zatem pa gremo v skupino Šato, solzami v raj. Še enkrat pozdrav iz kuhinje, kjer seveda že vse omamno diši, slavnostna večerja. Pri glavni jedi smo, Dušan Zeljko, glavni in mojster kuhanja, o čem, oziroma kaj ste pripravili za glavno jed našim gostom? Za glavno jed pa imamo svinjski file, odet v testu. Tako da je tudi pod testom obogaten ta svinjski file, ki je finega okusa in vse skupaj potem v testu zapečeno. Zraven imamo tudi krompirjeve princeske, zelenjavo, zelenjavni snopič, bučni pire, fina omaka, tako da se že sam veselim, ko bom to še jedel in pa seveda sem prepričan, da bodo gostje tudi zadovoljni. Ja, gotovo imajo že skomine oziroma jim tečejo malo sline. Kot sva že rekla, uvodoma tudi gre za svinjino, ne? Perutnine nekako ne, vraževerni smo malce, ne, tudi Slovenci, perutnine ne uporabljamo, ker ba je piščanec kura brca nazaj in lahko razkrije kakšno neumnost tega leta, ne, zdaj smo še v starem letu, ne, medtem ko svinja rije naprej, pravijo, ne, po tradiciji in gleda naprej, ne, kakša riba še mogoče, bogatejše družine so svoj čas nekje prebrali imeli tudi divjačino na krožniku, ne? Tudi, tako tudi je, to, sploh družine, kjer so tudi lovci bili, ali tako. Pa kakje plemiške družine, kakje veleposestniki, ja, tako je. Ja. Drugače pa ja, izbrani kos svinine, narejen, pripravljen na zahtevnejši način, obogaten, bogato začinjen, tako to pa je potem predstavljalo vrhunec silvestrske večerje. Zagotovo, rekla ja. Sma tradicija s predihom modernega, tako. Z vsem tem, kar sodi zraven tudi, seveda. Gre pa za to, Dušan, to lahko mirne duše rečemo, če so se svoj čas mize šibile, pod kopico hrane na Silvestrovo, pa težava je potem naslednje dni, želočne in tako naprej, pa je sedaj nekako trend vendarle bolje manj kot več. Drži, naj bo doživila izbrana, pripravljena na res dober način, izbrani toplotni postopki, priprave v kuhinji, prijetno začinjeno, tako da res ni treba, da bi imeli težave naslednji dan zaradi preobilne količine. In seveda zraven tega tudi radi rečemo, uči jedo, oziroma izgled, postrežba, kako je na krožniku,
to je potem tisti vrhunec tudi slavnostne silvestrske večerje. Tako je. Bova zaželela, ne? Dober tek, ne? Zagotovo. Zdaj, Beno in Mihajla, ne vem, če bosta vidva imela priložnost kaj okusiti. Bomo nekaj prihranili tudi za vajo v kuhinji, pa seveda vsem našim gostom, ki silvestrujejo dober tek ob silvestrski večerji. Tako je, naj tekne vsem in užitek ob hrani in pijači. Dušan, tudi sladica je nekaj posebnega na silvestrov večer, torta presenečenja. Zakaj pa presenečenje? Bo kaj nenavadnega? Ja, torta bo zelo izbrana, kajti imamo srečo, da je naša ravnateljica, gospa Karmen Stolnik, krati tudi izjemno dobra slaščičarka. Čudovite torte dela po okusu in po izgledu in pa presenečenje ali zdaj že novost, ki jo izdamo. Dobili smo novi program Slaščičar na naši šoli za novo šolsko leto. Čestitam, Dušan. Malce bom pri ostali hrani takole šparal, da še mi ostane kaj praznega za torto presenečenje. Te torte se tudi jaz veselim. Izvolite.
V naši družbi pa je tudi nekdanja ravnateljica Janja Prašnikar Neuwirth. Do pred kratkim ste bili ravnateljica Srednje šole za gostinstvo in turizem v Radenci. In kakšni so vtisi zdaj, ko se po, ja, recimo pol leta znova vračate na šolo in pogledate okoli sebe? Zdravljeni. Ja, življenje, ko končaš, ko zaključiš eno obdobje. Jaz sem delala 43 let v šolstvu, 15 let sem bila ravnateljica, je čisto drugačno. Ampak vsak čas prinese nekaj dobrega in čas je tudi, da se posloviš. Prijetno mi je tukaj v šoli, v dijaškem domu, da vidiš to, kar si sejal, kar si delal z svojimi sodelavci, z mladimi, soustvarjal in da potem nekdo, ki pride za tabo, neguje to naprej. In kaj bi zaželeli šoli, pa tudi vsem drugim v prihajajočem 2024? Želim jim, da bi uspešno nadaljevali šolanje dijaki, da bi pridobili ta novi program, ki se sedaj obeta, da bi se zanimanje za gostinstvo in turizem začelo povečevati, kajti Pomurja, te naše lepe dežele ob reki Muri, si ne predstavljam brez kvalificiranih in uspešnih, strokovno usposobljenih gostinsko-turističnih delavcev. Si moja svetla zvezda v temi. S teboj počla za vidno bi v obje noči. Tvoj pogled več kot sto besed, za naju dva se je postavil svet. Na krilih sna letiva zdaj mi dva. Bye.
ekipi nastopajočih ter seveda vas, draga publika in dobrotah iz kuhinje, se ta večer počutimo odlično. In če kdaj, potem v najdaljši noči leta radi pogledamo tudi po doseženem. Kako smo zadovoljni z letom 2023, ki se poslavlja v naši medijski hiši, pa zdaj sprašujemo direktorja televizije AS, gospoda Simona Balažica. Dober večer. Dober večer, seveda vsem gledalkam in gledalcem, ki nas spremljajo danes prek malih zaslonov. Kako smo zadovoljni z letošnjim letom, ki se poslavlja? Ja, meni je nekako ostalo spomin, da je bilo zelo naporno, bilo je ogromno dela in nekako, če se daj potegnem pod črto, smo večina načrtov, ki smo si jih zadali tudi uspešno nekako sprovedli, zaključili, tako da lahko z optimizmom zremo v to prihajajoče leto 2024. Kaj vas je kot kritičnega opazovalca družbenih razmer v letošnjem letu najbolj zbodlo v oči oziroma kaj je najbolj pritegnilo vašo pozornost? Ja, če gledam iz medijskega vidika na to medijsko krajino, v katero smo nekako vsi ujeti, jaz mislim, da je ta medijska krajina oziroma nasploh medijsko poročanje spet doseglo neko dno, za katerega se moče pred leti nisem mislil, da bo tako, da nekako postaja vedno bolj nek propagandni stroj, kot pa neko resno novinarsko poročanje. Ljudem se poskuša servirati neke informacije, ki z realnost ima nobene veze. Ko pa nekdo nekako poskuša priti do teh resničnih informacij, ki se nekako dogaja ne samo v Sloveniji, ampak tudi po svetu, je pa nekako kritiziran, nekako tudi izgnan iz medijskega prostora. Morda bi tu nekako omenil gospoda Uroša Lipuščka, ki nekako nam pa tudi gledalkam in gledalcem vedno poskuša prikazati resnico, ki se dogaja okoli nas, ampak večina medijskega prostora pa nekako to ignorira. In to je neko nevarno sporočilo v naši družbi, ki je zaskrbljujoče, ki se ga moramo zavedati in mislim, da bi se ta trend pri hojajočem letu moral čim prej obrniti. Kaj pa tiste pozitivne zgodbe, ki jih je res veliko manj? Katera pozitivna zgodba vam ostaja v spominu za letošnje leto? Pozitivna zgodba? Ja, to je zdaj dobro vprašanje, katera pozitivna zgodba. Vse je bilo seveda pozitivnih zgodb, predvsem je pomembno, da smo vsi zdravi, da smo vsi da smo dobre volje, da smo optimisti, da se nekako veselimo prihodnjega leta, da se tudi vsi želimo, da bi prihodnje leto tudi bilo uspešno. In mislim, da so to neke pozitivne zadeve, ki nas nekako ponese tudi naprej v prihodnje leto 2024, ki je dansko pred vrati. Si zadate kakšne novoletne zaobljube, če ni skrivnost? Ja, jaz sem imel eno zaobljubo, ki sem jo že spolnil, da sem šel peš iz Monoštra v Maribor. Drugače pa seveda, zaobljuba se začne z drugim januarjem in traja do 1. aprila. Torej ste jo že izpolnili? Ja, lansko, ja. Lansko, ja. Ta za naprej pa gre dejansko za ene vrste skrb za zdravje, ki bo nekako potekal 3 mesece, da nekako, bom rekel, telo revitaliziram in ga pripravim na naslednje napore, ki nas čakajo. Simon Balažic, direktor televizije AS, najlepša hvala in seveda lep skok v novo leto in naj bo ta novoletna zaobljuba tudi udejanjena. Hvala lepa. Tako, decemberski čas je res kljub vsej tej prazničnosti, pa vendarle nas kdaj pa kdaj v mislih ponese tudi na poletje in počitnice. Sonce, morja in plaža bodo zapeli v skupini Avantura z Lariso Sreš. Sonce, morje in plaža in prekratke vse noči. Ne gremo domov, dokler se ne zdani. Vroče postaja telo, ker poletje spet je tu. Vse, kar zgodilo se bo, pa vele ne bo. Čakajo na nas izkušnjene frizure.
diši. Dobra družba, zabava, se nikamor ne mudi. Slonce, morje in plaža in prekratke vse noči. Ne, ne gremo domov, dokler se ne zna ni. Vse bližje smo o polnoči in prestopu v leto 2024. Čas za nov začetek, nove obljube in nove priložnosti. A ker ne vemo, kaj nas čaka v prihodnosti v letu, ki ga zdaj čakamo, je vznemirjenje še toliko večje. Nič ali vse, ali v originalu ništa ili sve, naj zapoje zlata žila, še preden zadoni polnoč. Se voljeli slatko, ali nažalost bilo je kratko. Samo bol u srcu me podsjeća na tebe. Na tebe. Puno stvari sam preživio s tobom. Ja ne vjerujem da rekla si s Bogom. A sad me svaki dan prate tvoje sjene. Budi uz mene, ja ne mogu živjet bez tebe, još uvijek miriše na naše dane ljubave. Sanjam te, sanjam da ti kažem volim te, stalno pratim tragove, idem na niša ili sve. Sa bolom u duši tonem. Nema više spasa za mene. Za mene. U snovima uvijek se budim. Imam osjećaj polako te gubim. Zadnju ljubavnu pjesmu pišem za tebe. Budi uz mene. Ja ne mogu živjet bez tebe, još uvijek miriše na naše dane ljubave. Sanjam te, sanjam da ti kažem volim te, stalno pratim tragove, idem na niša ili sve. Na naše dane ljubavne. Sanjam te, sanjam da ti kažem volim te, stalno pratim tragove, idem na ništa ili sve. Vsaka še tako lepa zgodba ima svoj začetek in konec.
Čar takih trenutkov pa je, da so neponovljivi. Še malo in prestopili bomo v novo leto. Pripravite kozarce, le še nekaj trenutkov nas loči do soja, ognjemetov in najlepšega poljuba. Skupaj bomo odštevali. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srečno 2024! Spet nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivaj te rad imam, čeprav ljubiti te ne smem. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sviče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče. Ti naslednji dan šla boš do veka, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Spet bo vse, kot je prej bilo, neizprosen je življenja to. In vendar upal bom srčno, tako leto bo okrog, slavili bomo spet s teboj. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sviče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče. Ti naslednji dan šla boš po veka, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Legendarni Alfi Nipič, ki je simbol silvestrskih noči in pričakovanja novega, nam bo segel do srca s še eno nepozabno pesmijo Sam zdaj tu sedim. K njej pa bomo dodali še eno legendarno skladbo, ki je Alfi nikakor ne more zatajiti. Se pohor je vidi. Točno. So le spomini, le počasi spet vse hladneje je. Dolgih bom nočih sanjal kot ti,
veliki, solito stavno mi liče. Sam zdaj tu sedim, pod polovico srečne čas. Moje še tega, tudi gitara pečne igra. Ne prihajaš več, na varnico je spavila. Srečna topli nečijo, I prečinje sonce ve nižno greje, kot da se poslavlja, ker bomo šel. Ne ob se bolj boli, ker tebe ni. Ki noči draga, zadnjih sem te oslobodil. Sam zdaj tu sedim, kot polovico srečne žal. Moje še vrda, tudi gitara več ne igra. Ne prihajaš več, Tavarico, kjer spavila, srečna topli večiro, in ne zanajo pa. Pa naj raje ne hitim,
vidim da piju sem spet dolgo, predolgo od doma. Je tako kod včasih še, vse čisto počasi gre. Štajerca pojemo, družba se dobro zabava. Kjer se pohorje vidi, slika moja iz davnih dni. Spremlja me lajša mi poti, me babi kliče domov. Kjer se pohorje vidi, tudi tebi prijatelj naj. Da se vračam pošče nazaj, tja, kjer se pohorje vidi. Kjer se pohorje vidi, slika moja iz davnih dni. Spremlja me lajša mi poti, me babi kliče domov. Kjer se pohorje vidi, tudi tebi prijatelj naj. Da se vračam pošče nazaj, tja, kjer se pohorje vidi. Da se vračam pošče nazaj, tja, kjer se pohorje vidi. Pohorje vidi. V imenu sodelavcev televizije AS, SIP TV, Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci in vseh nastopajočih vam želimo srečno leto 2024. Naj bo to leto polno čarobnosti, sanj in drobnih norosti. Obiščite lepe kraje, skrbite za zdravje in seveda ljubite. Naj se vse leto iskri in naj bo hudo za umret. Tako kot poje zlato žilo. V naši družbi je v tej
noči, ki pravimo sicer tudi najdaljša noč v letu. Župan občine Radenci, v kateri pričakujemo oziroma smo pričakali leto 2024, Roman Leljak. Lepo pozdravljeni in seveda najprej tudi vam veliko sreče in zdravja v letu 2024. Najlepša hvala, drage gledalke, dragi občani, vsi prisotni, res vesel, da sem danes v tej prijetni družbi, da se imamo lepo in da nekako staro leto bomo prenesli v novo leto z navdihom, ki ga čutimo v tem trenutku. Res je bilo naporno leto, verjamem, da bo tudi naslednje leto, ampak živimo zato, da delamo, da ustvarjamo, da sebi, svoji družbi, svoji občini prinesemo čim več dobrot, od katerih lahko živimo. Mojim občankam in mojim občanom želim res lepo, veselo, predvsem pa mirno, varno in čudovito leto 2024. V teh dneh ne manjka običajno tudi vprašanje, kakšen je vaš pogled na minulo leto 2023 in rekli ste, da smo na svetu zato, da delamo oziroma da smo tukaj zato, da delamo. Kakšni so torej načrti vse v obrisih za leto 2024? Najprej bi se rad želel, da ne bi bilo nobene ujme več. To leto je nažalost ujme, ker naredilo veliko škode v občini Radenci. Preko 600 tisoč evrov bomo mogli dati denarja, da to vse uredimo nazaj. Zato se želim, da se tega ne ponovi. Seveda nas je pa to še bolj povezalo, še bolj smo enotni, da moramo ponovno urediti Radence, zgraditi še vse tisto, kar smo načrtovali in da nas take naravne katastrofe ne smejo ustaviti. Občina Radenci čaka obnovo parka, lepo napredujemo, leto 2024 bo tisto, ki bo ponovno park zaživelo v tistem sijaju, kot je bilo nekoč, od takrat 1920. leta, ko se je začel graditi, pa do dan danes. Župan Roman Leljak, vse dobro v prihodnje in naj se načrti uresničijo. Hvala vam, vsem želim res lepo noč, veselite se, naslednji dan gremo delati. Hvala lepa. Spoštovani gostje, vrhunec sončnega večera je sladica. Tokrat torta in to ne samo ena, kar štiri, izpod rok gospe ravnateljice Carmen. Ne preseneča, da smo za novo šolsko leto dobili tudi program Slačičar, kar je dokaz. Gospa ravnateljica, boste predstavili, kakšne torte ste pripravili za naše goste? Ja, to je klasična doboš torta, tale je čokoladno-pomaranžna, tista zelena je malina pa pistacija, najmanjša pa je v obliki potatne potice. Zberite si svoj okus, pa naj vam tekne. Hvala lepa in vabljeni in si izberite svojo. Naj bo novo leto obžarjeno s prijateljstvom, malimi presenečenji in radostjo. Bodite odprtih rok in ne pozabite se zahvaljevati. Novo leto prinaša vrsto novih priložnosti. Odkrivajte jih na vsakem koraku in dovolite si biti drzni v sanjah in drzni v dejanjih. Naj življenje ne bo tabu. O tem govori tudi skladba Larise Sreš in skupine Avantura. Ko najmanj sem slutila, da me čaka, se mi skriva ljubezen, ki mi bo začarala telo. Da to si ti in bi z mano preveril pot v neznano, da se lahko zgodi, da za vedno moj boš ti. A je to
zovu, da s tabo zvezde bi rada preštela. A je to tabu, da s tabo sonce bi rada ujela. A je to tabu, da s tabo rada bi sanjala. Če je to tabu, bova pravila prekršila. So moje želje takšne, od drugih so drugačne. Pričakovanju novega pogosto rečemo, vse mine. A leto, ki nam je dano, ponuja številne možnosti, zato jih izkoristite. Hvala, cenjeni gledalke in gledalci, da ste bili del našega silvestrskega večera. V imenu televizije AS, SIP TV in Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci se vam zahvaljujemo za vaš čas in pozornost. Srečno 2024! Ima jedno biće, drago srcu mome, želim da joj uvijek zvona sreće zvone. Da je uvijek prate s neba anđeli i da uvijek ima sve što poželim. Ja je volim, volim do neba, još više, više od toga. Ja te čuvam od oluja i od ljudi. Srećo moja, moja jedina, sve
samo tebi pripada. Samo tebi pripada, samo joj ja ne znam reći ne, samo njoj ja uvijek oprostim sve. Ja je volim, volim do neba i još više, više od toga. Ja te čuvam od oluja i od ljudi. Srećo moja, moja jedina, sve što imam samo tebi pripada. I stano Boga molim da te čuva, prati, da ti samo sretne dane da. I ovu pjesmu pišem samo da ti kažem koliko te volim. Spavaj, mirna budi, ja te čuvam od oluja i od ljudi. Srećo moja, moja jedina, sve što imam samo tebi pripada. Sve što imam, samo tebi pripadam.